pes, kot ga kličejo tudi nekdani mladinski svetovni prvaki, ob koncu sezone počasi vendarle prihaja do skakalne sape in v tem trenutku vodi s prednostjo 4 točk pred rojakom Štefanom Kuberjem. Cene Prevci 4, Žiga Jelar 6, v smučini pa Pius Paške. Paške na mejo uvrstitve v finale, nezadovoljen s tem dosežkom. Ima sicer letos zelo konstantne rezultate, 119 metrov in pol, samo trikrat v tej sezoni ni osvojil točk svetovnega pokala. Celo samo dvakrat, mislim, da danes pa 119 metrov in pol in šele 17. mesto, kajti imel je malenkostno pomoč vetra in Paške zaostal tudi za